Dobro dan. Dobro dan želim. Dobro dan. Tukaj je društvo invalidov. Ja. Veste kaj je, gospod, jaz bi se z nekom rad pogovoril, malo bi se hotel posvetovati. Ker potrebujem določen nasvet, prepomoč. A, kaj boste, se morda bi vi. Predsednica pomenila. Hvala lepo. Ja, se slišimo. Ajde. Dobar dan, gospa predsednica društva invalidov. Ja, dobar dan. Ne vem, če je primerno. Ni, no, vidite, se tu. Čeprav, kaj sem si umil? Sem na mamo razkožilo. Sem ga vzel, tukaj, da sem se še polil. No. Res. Resno. Veste, kako je? Meni ime je Boštjan. In jaz sem tukaj v glasu, zaradi tega, ker imam eno tako zelo specifično situacijo. No? Med leti 95 pa tam... Jo, jaz ne vem, koliko je bilo, verjetno celo tam do leta 2006. Se dogajajo čudne stvari, ne samo tukaj v Sloveniji, ampak po celi Evropi, po celem svetu. Vse je za razno ekonomsko posvetovanje in tako naprej, v katero se naj bi spustil, v glavnem bili so tele veliki ameriški politiki noter upleteni, pa seveda tudi vzhodnoevropski politični predstavniki, takšni kot je Milan Kučan, Borut Pahor, ki, mislim, enostavno povedano, so prisiljevali naše ljudi, tudi tukaj Slovence, v odhod na Poljsko, kjer so se jim lomile hrbtenice. To ni politika, to je realnost. Lomile hrbtenice s tem, da so jih primorali v vzdiganje bremen. Se pravi, tukaj se pogovarjamo med 15 pa 20 ton materijala na dan, škatle po 25 kg, jaz sem jih vzdigoval in tako sem si hrbtenico uničil. Glede na to, da se to od mene zahtevalo. Jaz tega nisem naredil, med tudi veliko so me oškodovali, zaradi tega, ker so me zdrogerali. Bil sem, med tem časom naj bil jaz v Ameriki, med 95 pa med 2006. Prišel je domučen do tega, se sploh ne bi ukvarjal s tem, zaradi tega, ker sem vedno, še vedno bil kakorkoli sposoben za delo. Vendar pri moji vrnitvi v Slovenijo, kjer je predhodno gospod Pahor in Kučan sta tukaj onečastila spomenike narodno-osvobodilnih borcev, s tem, da so mene pretepali, izživljali tukaj nad mano v Sloveniji, do takšne mere, da sem preklinjal narodno-osvobodilno vojsko, se pravi partizane, sicer iz družine, kjer na obeh straneh so bili partizani, moj oče je bil tajnik novomeški med drugo svetovno vojno, ki je pomagal v osvobodilni fronti, bolj kot dokor, zdravili in tako naprej. Mi smo bili že selekcionirani za vlak v koncentracijsko taborišče med drugo svetovno vojno. Od moje mame brat je bil pa ustreljen v boju kot partizan. Zastopte. Te barabe so se pa povezale z ljudmi iz Moskve, ker sem bil jaz pač v Ameriki močno slovensko zaveden, sem se izdel kot takšen, takrat so nas imenovali nacionaliste, ki je prišel do odcepitve od Jugoslavije, zelo primeren za takšna dejanja. Do takšne mere pretepan, da sem medtem, ko sem bil zdrugeran, niso me samo predstavljali občinstvu pred spomeniki, kako so ražen partizanstvo, ampak do takšne mere, da sem med tem, ko sem bil zdrugeran, tukaj celo zahteval Italijo in Avstrijo in Mađarsko in Slovenijo, da se konča. Do takšne mere je gospod Kučan, Pahor, ki so trdili, da čez 5, potem 10, zdaj začeli so za 20 let, da Slovenija ne more biti, da Slovenija ne bo.
Zakaj? Zaradi tega, ker so, ker mi smo majhen narod, tam so veliki narodi, ki so nas vedno hoteli. To je tak kriminal, da je nekaj neverjetnega. Po letu 2006, po moji vrnitvi v Slovenijo, sta pa Pahor pa Kučan začela, oziroma Murgle, so začeli pa mene izsiljevati z psihiatrijo. Se pravi, te njihovi podaljški v Ameriki, kot je Donald Trump, ki ima češko gospo, Ivano, s katero ima otroke, potem pa to Slovenko tlele, Knausovo. So to preko Putina, preko Rusije zrabili toliko, da je prišlo do nemogočih razmer v Ameriki, potem pa še tukaj, kar je pa se je pa spremenilo v psihiatrično nasilje proti meni. Te stvari, katere vam govorim, so dokazane. Jaz se ne lažem, lahko pogledate mojo spletno stran, tam je pa verjetno 1000 dokazov od zelo veliko ljudi iz različnih držav, da sem je že bil na Poljskem. V tovarni, kjer so me, kjer so mi hrbtenico polomili, so se ljudje sami identificirali, moram še na internet dati te stvari. Bili so tudi tukaj v Sloveniji in tako naprej, nisem sam, najdel sem že tukaj ljudi Slovence v Novem mestu, ki so bili, kakor sem jih jaz sam vprašal, identificiral, se pravi, v Zgeržu, v Ložu, v centru Poljske, s podobnimi problemi, no, verjetno, da noben pa slakim, ko jaz, ker jaz sem pa, jaz sem tam tisto pogodbo spelal 3 mesece, se pravi, da sem vzdigoval tam med 15 pa 20 ton, skoraj dnevno. To so bile 10-urne tele šifti, ne, kot nekako se reče, delovniki, no. In potem, ko se je ta pogodba končala, so zaradi tega, ker se je meno v Poljsko vozilo in ker so te stvari se izvajale že leta 95, so namesto, da bi vzeli sken od hrbtenice, kjer je bilo jasno pokazano zlom, definitivno, ker jaz sem kolo v formi sem, zaradi tega, ker se tako vzdigujem gor, zato sem fizičen, hodem, povzdigujem se gor, če ne, sploh ne morem. Prišlo je do take poškodbe, da v bistvu nisem mogel tudi vstati se iz postelje pa 100 metrov, 200 metrov narediti. V taki situaciji sem bil. Potem, ko sem si pomogel, nisem mogel biti v vrsti, v trgovini, stati nisem mogel. Morda 30 sekund, kje tazga, če zastope, kakšna poškodba to je. Poljaki so pa lagali, glede na to, da so imeli moje predhodne tele X-raje, kako se reče, tele posnetke, te slike. To so jih predstavili predhodne in so lagali meni v obraz, ko sem šel v bolnico, ko sem šel k zdravniku, ki je bil noter v tem primeru. Dobesedno so določili iste ljudi, ki so bili noter v tej zadevi. Da imajo tukaj slika, da je vse ok. In tako naprej. Dal so mi, ne vem, en mesec, dva meseca za, ne vem, po 400 evrov na mesec nekaj tazga, da sem bil doma in to je bilo popolnoma vse, kar je bilo. Uporabljala so se sredstva, kot so ne vem, kako se reče to po slovensko, directed energy weapon, se pravi, tako kot mikrovalovno, ampak je orožje in se s tem človeka ne dovolj samo spati. V mojem primeru je bilo to v veliki meri uporabljeno, zato da nisem mogel spati. Prikrajšal sem me tam, zrinil sem me tam na 4 ure spanca, včasih še manj na dan, tako je bil na Poljskem. In na Češkem so mi potem te isti ljudje tudi avto razbili in pokrali vse in tako naprej. Zastrupitve so se dogajale, katere zdaj posledično mene vodijo na obrobje raka. V bistvu do te mere, da sem videl, ker sem spal v teh hostelih, da sem videl svoje tele, ne vem, kako se reče tole, lymph node, gland nodes, ki je za prečiščevanje sistema, za celice, za obrambo sistema.
No, pri tej zadevi največji problem meni je hrbtenica, ker jaz iščem delo, rad bi delo najdu, do dela pa zaradi tega, ker so mi naredili, ne morem več. Psihiatrična bolnica za mene ne upa več dotakniti. Zaradi tega, ker so bili upleteni v to zadevo, jaz sem dokazal, da so bili upleteni. Če grem pa na zavod za poslovanje, se pa zgodi, da oni mene pošljajo na ne vem kaj, tisto socialno pokojninsko, kar je, s tem, da bi rajše tam nekakšna sredstva kot umski bolnik imel. To so tako svinske stvari, gospa, da je težko predstavljivo. Delovna mesta, kjer pa zaprošam, se pa uporabljajo za to, da vsakič, ko dam en dokaz, se pravi, ko postavim koga, za koga povem, kdo ta človek je, ker ljudje mi pomagajo. Da se me zasipa z odgovori, češ negativnimi odgovori, nismo izbrali in tako naprej. In je to velik problem, ker jaz pač tis spektrum sicer, ne, ki bi bil veliko večji tudi za delovce, že tako zaradi poškodbe ga ni. Zdaj pa, tako da sem se tukaj v bistvu oglasil, ker pač jaz takole ne morem, no. In sem mislil, da imate kakšen nasvet za me, kaj bi v mojem, recimo... Morate iti na zavod za poslovanje, pa se tam prijaviti. Jaz sem se tam probal prijaviti, probal sem to zadevo narediti in je potem ta gospa, katero sem tudi prepoznal, ker je bila tudi v tem postopku, vse to je bilo celo Novo mesto v tem. Je pač prišlo do tega, da ne sem to, da ni... pač, da najgrem pač na tam, najgrem prijavce na tisto, za tisto socialno podporo. No. Tisto so pa dajali, ne vem, po 200 evrov nekaj tazga na mesec. Jaz sem zainteresiran kot deloiskalec, najdem v delu, zdaj, če mi tega dela nočejo služiti, potem, oziroma, če mi ga nočejo nuditi, potem pa vsaj nekakšne papirje, nekaj tazga dobiti, kjer je potrjeno, da imam dejansko to poškodbo, da za takšne stvari to gre, in da se mi da eno asistenco, ne, da bom jaz iskal, pa da se bo tu proti meni uporabljalo, se pravi, volje za iskanje dela, slovenska država bo pa črpala moja sredstva, ker jaz nisem ničesar dobil. Jaz od slovenske države nisem ničesar drugega kot batin dobil. V zadnjih, moram povedati, od leta 2006 od moje vrnitve ni bilo drugega kot, ne vem, če je bilo 1500 evrov podpore socialne. Razumete? Ker je zaradi psihiatrije, zaradi psihiatrične bolnice, takšnih izsiljevanj prišlo, da nisem niti upal se jet, pa prijaviti kot iskalec dela in tako naprej. To so resne stvari. Imate vse papirje, kako ste bolan pa to? Kako mislite, kako sem bolan? Izvide, kaj je z vašo hrbtenico naredil? Ne, zaradi tega, ker tu je bilo, na Poljskem tega nisem naredil, pol. Nisem naredil, nisem jih hotel dati, pravih izvidov in od tam sem učil in kaj ne naredim naslednje v vezi tega. Zdravniku pejte, naj vam da spisek. Ampak to ne bo, lejte, stvar je temo, da to rešilo ne bo ničesar, ne? Ja, zakaj ne? Na komisijo vas bodo dali. Ali pa če čakate... Ampak to bo potem še zmeraj do tega rezultat bo bil kakšen pol. Da bom nesposoben popolnoma za delo, ali kako? Ne. Jaz bi rad delo, veste. Ja, to pa mi bodo še fajn zdravi. Morate od vrat do vrat hoditi, poprositi za delo. Čisto nič drugega vam ne ostane. Ker lejte, koliko ljudi je brezposelnih. Je veliko ljudi brezposelnih. Ja. V bistvu sploh ne vemo, ne, koliko je brezposelnih. A je tako? Ja. Se pravi, da ta slika, katero oni daje, sploh realno ni, ne? Ne. Razumem. Če poznate koga, ki vas bi vzel, to bi bila najboljša varianta za službo. Ne? Da vas zaposlijo. Sicer pa kaj, k zdravniku je, pa pogledati, narediti pregled za hrbtenico? Tako.
prijavce nazaj. No, jaz še zdaj sem v taki situaciji, se sad prehodim. Grem hoditi in prehodim tudi po, ne vem, po 20 km morda na dan. 15 km, kaj ta zga. S tem, da se vsakih, ne vem, koliko postavim, pa dvigujem tako goro, ne? Ne vem, če tudi prehodim, malo pretiravam verjetno. Ajde, recimo tam 15 pa je veliko, pa ne vsak dan. No. Ker tu potrebujem zato, da delam lahko delom, ker je psihično tako, sem obremenjen od tega. Jaz sem obremenjen, jaz sem enostavno povedan, obremenjen od take svinjarije, od take korupcije, ko je tu. Obremenjen sem. Mene so tukaj, nad mano so tukaj izvajali, gospa mučenje. 26, če zaproste za brezplačni pravni nasvet na sodišču. Na sodišču, ja. Da bi šel zaprosti za pravni nasvet. Ja, ste to že poskušali? Poskušal sem, sicer ne vem, kako se bo izteklo, ampak takrat se je tako izteklo, da tam na sodišču je prišlo do, v glavnem naredili tisto matrico, proti meni laži. Češ, da sem jaz zlorabil očeta in mamo in take stvari, da sem jih pretepal, da sem jih, ne vem kaj, da sem z njimi delal. Ker je noro, čist, popolnom. To so nore stvari, to je absurd. To je, da sem slovenski narod, jaz bil tist, ki sem ga hotel iztrebiti in take stvari. To so psihopati, to so bolniki, to so umski bolniki, katere bi treba bilo noter dati v umobolnico. To je največja nevarnost, ker to so ljudje, katera največja nevarnost za slovenski narod v zgodovini naroda slovenskega, obstoja slovenskega naroda, pač se dogaja tako, da so tam not, sedijo in dajo asistenco v bistvu gospodu Pahorju in gospodu Kučanu. Oni v bistvu pišejo zgodovino slovensko po svoje. Veste, in tu je tist moj problem. Kaj narediti v tej situaciji? Sem vam povedal, da sem iz partizanske družine, iz obeh strani. Stvari, katere so delali, to so zločinske stvari. To so take zločinske stvari, ki so mislili, da z njimi... Pa tudi isto podporo kulturje jo je, boljše nekaj kot nič. Potem pa išče izvide, pa proste pravni nasvet, tisto, ki imajo ne vem kolikrat na leto za vsakega človeka, da nam bo treba plačati, pa bom bo on naprej svetoval, kako pa kaj. On je zato tam, jaz pa nisem ni rodajna in nam drugega enostavno ne morem pomagati. Ne? To bo lahko. Ne bi bilo nobenega načina, da bi tole, ne? Ne. Razumem. Ja. Okay. Sej, vi ste se pa tukaj, kaj, 2005-ga, 2006-ga preselili tukaj? Na tole lokacije tukaj? Ne. Mi smo pravzaprav od lani tle. Aha. Skoraj smo pa že prej kupili. Ja. Na to mislim. Ja, kdaj je to 2005-ga, kaj tazga? Ja, nekje, ali pa malo kasneje, ne vem. Vi se mi kaj spomnite? Ne. Jaz se vas spomnim. Gospoda se spomnim. A ves? Ja. Kaj ste bil že pa nas? Seveda, se ste me imeli. Seveda. Verjetno, da bi celo opisal lahko, kako je tle noter zgledalo. Ja, tle je bila trgovina. Se pravi, v tej vaši taktiki, mislim, da nekje smisel ima, ker psihiatrija proti meni ničesar več ne more. To je ena stvar. Se pravi, da tu mora avtomatsko priznati. S tem dobi meni denar, ja. Kot umski bolnik. Ne. Ali to je noro? Veste, kako je to zame osebno, kako je to žaljivo? Kakšne žaljive stvari so to? Jed tam po eno socialno podporo kot umski bolnik, zato da umski bolniki lahko hodijo po političnem modru gor. Pa se smejejo, pa dirigirajo kako in kam.
To so slabe stvari. Tisti izdajalci največji, ki jih je Slovenija imela, so predsedniki. Mi smo pa izdajalci postali. To so težke stvari. To so zelo težke stvari. Zdaj povem, da ko se spomnim malo na te stvari, ko malo premislim, kako to, se pravi, to bi bil pa za zaposlovanje, potem bi šel na, na izvede narediti. Pa, pa tako, pa doktor. Oziroma na socialno, ne? Ja. Kakšen zavod za poslovanje? Na zavodu za zaposlovanje se morate prijaviti, da sploh lahko dobite kakšno podporo. Se pravi, da to je treba, a ne? Ja, ja, ja. To je vse treba vrniti nazaj, pa to stvar speljati, pa to stvar narediti. Ja, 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 ja. Bez tega ni nič. Ne? Lepo se dajte. Hvala lepo. Želim veliko uspeha. Vse je uspeh, je. Ja. Uspeh sem dosegel, ampak, glejte, če bi jaz toliko časa posvetil, teh vajem, da se sprostimo od stresa, ker me to živcera, to iskanje dela, to me je tako živcera, ki je tako naro, da se ne morate predstavljati. Celo fizično, veste, če bi jaz to recimo spremenil v denar, jaz bi mu zdala lep denar, jaz bi imel zdala lep denar, že tako ali pa drgo, tako, že tako, kar sem. Ja, srečno, vse bo boljše, boste videli. Jaz se bojim, da moje karijere, veste, moje karijere, vsak je določen za svojo karijero, sicer po poklicu sem strojni tehnik, ampak moje karijere se bojim, tako kot je vaša. Mislim, da se končuje, ker svinjarijo sem dokazal, da sem bil manj kot žival celo življenje, v bistvu, veste. Čisto tako povedano, sužen je ena stvar. Če se pa z njim ravdansko z živaljo, do vsaj veku si žival. Če ti pa še, preden greš v penzijo, še hrbtenico polomijo, pa raka dajo za nagrado. To je pa najlepša stvar, ki se vam vidi. Tako da moja karijera meni se zdaj prihaja v koncu. Najlepša hvala vam za pomoč. Na svidenje.